Nov projekt Evropska vas in raziskujemo Latvijo. Naša skupina raziskuje vodovje Latvije in ugotovili smo, da najdaljša reka v Latviji je Dvina, ki izvira v Rusiji in teče skozi Latvijo in se izliva v Riški zaliv rokav Balkanskega morja. Naša skupina raziskuje rastlinstvo Latvije. Ugotovili smo, da gozdovi pokrivajo 44% ozemlja v Latviji, da največ gozdov je hrastovih, v Latviji je ogromno gliv, lišajev in praprota. Mi raziskujemo običaje Latvije. Ugotovili smo, da je solsticij latvijski praznik, ki je 23. junija. Mestni festival je enkrat na leto, ko se zberejo 20 tisoč ljudi, oblečenih v narodno nošo. Mi smo dali naslov Latvija – zeleno srce Evrope. Spoznavamo osnovne podatke, grb, kje leži Latvija in pa zastavo. Poznali pa smo tudi sosede Latvije, sosedne države Latvije. Jaz raziskujem narodne noše Latvije. Tukaj kaže, kako so bili oblečeni v Latviji. Naša skupina raziskuje podnebje in površine Latvije. Latvija ima 200 km peščene plaže. Najvišji vrh Latvije je visok 311 metrov. Zime so tam mrzli do minus 24 stopinj Celzija. V naši skupini raziskujemo živalstvo Latvije. Spoznali smo zelo veliko različnih vrst živali. Jih najdemo po celem svetu. To so na primer različne dvoživke in različni plezivci. V Latviji imajo samo sladkovodno klapavico, ki naredi biser. Mi predstavljamo mesta v Latviji in ugotovili smo, da je glavno mesto Riga. Riga šteje okoli 800 tisoč prebivalcev. Zaradi svoje lege je v Riškem zalivu pomembno pristanišče.